Mariborsko univerzo bi vsekakor izbral zato, ker deluje na visokem akademskem nivoju, horizontalno ne samo z ljubljansko, temveč tudi z evropskimi univerzami. Kadri so vrhunsko usposobljeni, vsaj na medicini, lahko povem, iz lastnih izkušenj. Vsi si prizadevajo za doprinos dobrega znanja študentom in pa s profesorji se da marsikaj dogovoriti. Pripravljeni so sodelovati oziroma pripravljeni karkoli tudi sami postoriti glede morebitnih izboljšav. Naj pa še omenim socialno življenje, ki definitivno ni tako zavrto, kot si marsikdo misli. Dosti je zanimivih zabav in razno raznih kulturno-umetniških in športnih dogodkov te prireditev, ki zelo popestrijo vsa dan in pa vzdušje nekako na splošno je pozitivistično naravnano, ki te pritegne na duši in motivira. Ustvari si prihodnost. Univerza v Mariboru.